Kaj je Dejan? Samo reči. Ej, da ni spet skrita kamera. Samo je. Da, prinesel balon. To je tako v njem filmu, ej. Živjo kandidati! Ja, jaz res ne morem verjeti, da ste tako veseli, da se ponovno vidimo. Glavno, jaz bom danes res kratek, ker se mi godi naprej. Imam pa še eno pravičilo v imenu Kaje Solo. Žal je zbolela, ampak je, ja, dajmo malo zaploskati, ne? Zaploskimo, da bo čim prej ozdravela, je pa obljubila, da bo svojo nalogo posnela od doma. Na kratko, vi ste že dokazali, da ste odlični plesalci, dobri pevci, reperi, ampak v eni disciplini se pa še nismo probali in jaz bi rad od danes izvedel. Ste že pokazali, da ste tako, ja, povprečni amaterski igralci, ampak jaz bi rad to dvignil na profesionalen nivo. Vaši mentori so že pripravili kadre znanih filmov, vi pa boste to morali odigrati, prirediti in predstaviti v slovenščini. Ampak veš kaj, jaz ne pričakujem od vas nič manj kot ja, enega Oskarja, po mojem, si morate prislužiti. Ja. Pa je kaj narobe? A se je kaj zgodil, preden sem jaz prišel dan sem? Pa, ja, nisi videl. Zadnji. Kakšen balon? Ja, to. Kje pa Dejan? Kje Dejan? No, preden pa se lotimo tistega pravega izziva, pa se malo sprostimo. Za vas imam pripravljen en tak igralski warm-up. Akcija! Živ ekipca, mi smo nazaj in danes je z mano moja prednica, moja prijateljica Ula Ložar. Kak si? Super, ti? Pa, enkrat pa vej, sam šestih je še. Tak, malo bojo sam trije in malo dobimo zmagovalca. V glavnem, Ula mi bo pomagala danes, kako naše kandidate pripraviti na akcijo, ki jih čaka. Kako boš to naredila? V bistvu, vsak bo imel nekaj časa, prihajali bojo en po en, mi dva bova določila neko sceno, ko jo bojo mogli oni zaigrati. Torej, tako kot zgleda na pravih audicijah? Ja. Kaj pa misliš, da med našimi kandidati je kakšna bodoča hollywoodska zvezda? Ja, jaz mislim. Ok, pol pa to kar previrimo. Kdo je prvi na vrsti? Mravla. Mravla! Mravla, pridi! Čestitke, da si prišel do sem, do tako daleč. In mi pa mava zate eno nalogo. Rečemo, tako si en čist depresiven, ampak hkrati motivacijski govorec. Bo to šlo? To... Ok, Mravla, si pripravljen? Moram nam biti. Jo, depresivn si že, zdaj bo če pa motivacijski. Akcija! Zdaj tako, ne. Ja, veš, nikoli ne obupaj, pa gledaj, če padeš, ne, se poberi močnejši, ker pol boš lažje šel naprej in se neš nikoli ustavil. Napadu Roy Sršenov. In ti si Kaja Solo. Torej, si Kaja Solo in napadu Sršenov. Si pripravljen? Ja, ne. Ja, zdaj smo s Tomažom tukaj midva na morju, v Portorožu. Sprehajava se in kar nekrat s napadu Sršenov. Dobre, na srečo smo izbežali, ampak ne. Evo, jih spet. Tomaž, pomeni! Tomaž! Kaj če piče se nekaj, če Tomaž? A sem jaz ženska v vezi, jaz si ti pa pomagi, no, Tomaž! Konc, Tomaž. Čau. Bravo! En bo ranjen zajček, ki leži na tlek, te drug pa oroka ga lovi. Pa ga hoče pojeti. Zato se lahko sta kdo bo kdo. Lovi! Mora se delati, da sem zajcem beži. Torej, en je zajček ranjen, torej leži na tlek, en je pa orok, pa ga hoče pojeti.
pač. Imamo še edino bebiko oblaženo med moškimi, tak da Nuša, pridi bližje! Končno si prišel na vrsto, da ti zapoješ, da ti razturaš, da pokažeš vsem, kako ti vladaš pet. Ja. Ampak te toliko po domače ti ščist cat, da je za popi... Ok, razumeš? Ok, me če je dal. Ok, 3, 4, zdaj začni. Ampak v peto gre rado, tako da zadnji kanarček, fantič, pridi. Ja, poslušaš rock muziko? Nikoli. Nikoli? Malo. Malo, okej. Okay. A znaš igrati kitaro? Ja. Res? Ne. Če da viče, ko oglašeno. Oglašeno ni, ampak le, izvoli, tu imaš... Kaj je to? Neke vrste kitaro in zdaj si predstavlj. Ti si kitarist. Znan po norih grimasah na tvojih facah, ne? Si pripravljen? Je. Yeah. Za vas pripravljam znane prizore iz svetovno znanih filmov, ne? In prva bosta na vrsti Mravlja in Nuša. Aha, plesala bo kar. Ja, se lahko menja ta vloge, ne? Lahko si ti moški, pa ti ženska, ne? Ja, sem moški, on je A ni to fejni? Mravla, bravo! A ni to fejni? Jaz mislim, da on premladi za tako. A ni to fejni fejni? Je, je. Vse smo uspeli, da to slovensko, ne? MJ Vlogs in Kanaj Boj. Kako so dobi? Ja. Dome, Zopti moramo zbiti, veš lahko. Res lahko. Za džunglo bi si izbil zop. Tako je. Lažje, no. Can I hear the most annoying sound in the world? Pa neke tepihe, ne? Ali pa tepih, samo, ja. Ok, in ustavi še Luki in pa Kaja solo. Ki je mi? Luki solo. Luki solo. Luki bo solo. O, to je tudi dober film. Dobre. To, veš kaj to fura? Bo šlo to? Ne, on njega zdaj začaral, da tako govori, veš. I do the cha-cha like a sissy girl. Igravci, kandidati, a ste pripravljeni? Ja. Čak po svojo čupco. Ready, set, action! Ej, dobro dan, fanta. Meni se je avto pokvaril, pa me zanima, če imate prevoz do Šmartne gore. Ponavadi ne pobiramo štoparjev, ampak bom tokrat zupil svojem instinktu. Skoči noter, poba. Ti loviš? Ne, ti loviš. Ti loviš. Ne, ti loviš. Ti loviš. Ti loviš. Stop igra. Ne moraš čočati igre. Kak ne? Pa tako ni se ne igra, to... Ne. Fanta, fanta, fanta! Prosim.
bi rad slišao najbolj nadležen zvok na svijetu. Dej. Alo, Fanta, alo! Lako, prosim, opremo radio. Radio? Pa mi ne rabimo radio, jaka? Telebajski smo, veselo skačemo na okrug, se posod. Telebajski smo, veselo skačemo na okrug, se posod. Telebajski smo, veselo skačemo na okrug, se posod. Mata dve opcije, ali začnita plesat, ali pa sam pokita. Peli ven, peli ven. Ne, ano, šal se še, ano. Kaj pa on zno dela? Na seks robota je. Jaz bi tudi to najnovejše novice. Potencijalni škandal z Buffalo PD-em se je zgodil danes, ko je županov odgovor po tožbam se je se napravičujem. Lahko nekdo prinese vodo, prosim? Takole, nam se opravičujem za tole. Druge novice. Predsednik Švedske je danes obiskal Washington in moje male vredovičke so šle v Francijo. Kaj je Glitka rekel? Kaja, preberi tekst. Prosim, preberi tekst. Recepcija v Beli hiši je sprejela pečena rebrca ministra in jaz rada plešem čača kot majhna punčka. Jaz rada plešem the čača. Vse opravičujem, zgleda imamo nekaj tehničnih težav. Pipi!
Dragi gledalci, mi pa smo skupaj prijadrali do konca že pete epizode Džungla Staršova. In zdaj bo res, res, res napeto, hkrati pa tudi žalostno, kajti prihodnji teden se spet poslovimo kar treh kandidatov. In tako dobimo tri finaliste, tri veličastne, tri izbrance, in za njih glasuješ prav ti. Vse veš kje, na Instagramu Džungla, tam pa poskrbi, da ne bo izpadel ravno tvoj favorit. Mi pa se vidimo prihodnji teden na istem kraju, ob istem času. Ejla, gledaj to. Wow, a to je jako v tistem filmu! Teden se pe... Diloviš! Šli do konca... Nekje je padlo. Panta! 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 Gledal... Sem ti preveč? Jas. Treh tekmovalcev in v... Kako priče stavbo? Panta! Panta! Bro... Fuck! Petega šova na do konca prvo. Ajde še jedan, još jedan, još jedan, još jedan. Konca že... Dragi... Pardon? Dragi gl... Ajde! Še enkrat. Oooo, kako dobro tipi smo, ve. Ne, to je že preveč stari, to je puran varianta. Gledaj, moja tvak pa bude na nož v oči. Hahahaha.